Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, dober večer. Dobrodošli v Daji Vzhodna. Danes bo tematika Olimpijski festival Evropske mladine ali skrajšano OFEM. Danes bomo govorili o OFEM-u, torej Olimpijskem festivalu Evropske mladine, da veste, o čem gre beseda, tudi če besedo skrajšamo. Maribor bo letos julija torej gostil ta festival. Mrgolelo bo mladih športnikov in njihovih ekip, ter staršev in podpornikov. Zato v moji družbi lepo pozdravljam pet gostov, gospa Nataša Ditonija, direktorica OFEM-a. Dober večer. Dobar večer. Gospod Lejo Štiberc, vodjo projektne pisarne. Dobar večer. Lepo pozdravljeni. Gospoda Mitjo Špesa, ki bdi nad otvoritveno in zaključno slovesnostjo in mnogo dogodki. Lepo zdrav. Gospa Angelina Gajnihar, ki skrbi za potovanje bakle. Dobar večer tudi vam. Pozdravljeni. In pa gospod Jan Sredenšek, ki je odgovoren za športno vas. Hvala lepa, da ste danes tukaj, dragi gostje. O temi Olimpijskega festivala Evropske mladine pa sta za našo televizijo spregovorila tudi predsednik vlade Republike Slovenije Robert Golob in resorni minister Matjaž Han. Tekom oddaje bomo prisluhnili njunim odgovorom. Gospa Ritonija, če začnemo z vami. To obdobje je intenzivno, a ne? Pa verjetno vseeno prijetno. Kaj vse nas čaka na OFEM-u, če lahko že malce bolj konkretno poveste in pa, če že čutite ta olimpijski duh, smo manj kot dva meseca pred začetkom. Ja, danes je točno 60 dni do tega največjega večpanožnega dogodka v športnega dogodka v zgodovini Slovenije, tako da se tega izredno veselimo. Velika čast je za Slovenijo, za Maribor, da lahko organizira tak zelo zahteven dogodek. Celotna ekipa zelo intenzivno dela na tem dogodku, trenutno nas je v ožjem organizacijskem odboru okrog 90, ki dnevno zelo intenzivno delamo, da bo vse nared čez dva meseca. Veseli smo, seveda, da se bo v okviru našega festivala predstavile tudi tri nove discipline, tako da to je vredno omeniti. To je skateboarding ali rolkanje, ki je ravno, bom rekla, zanimivo za to starostno skupino, ki je namenjen ta festival od 14 do 18 let. Potem je to košarka 3x3, tako da želimo približati urbane športe in pa gorsko kolesarstvo na našem prečudovitem pohorju. Dejstvo je, da ste si tako vi, kot verjetno mnogi v Mariboru, vdahnili, ko ste dobili odobreno dodatno financiranje države za izgradnjo ogrevalne atletske dvorane. Ne? O sofinanciranju oziroma zagotovitvi dodatnega denarja, natančneje 2,8 milijona, povprašamo tudi predsednika vlade Roberta Goloba. Lejte, glede tega v resnici ni bilo dvoma. Trajalo nekoliko dlje, zaradi tega, ker je treba pač speljati stvari, tako da so pa vsi papiri zakoniti in legalni. Konc koncev je treba narediti rebalans tudi našega državnega proračuna, ta bo jutri v parlamentu, v državnem zboru in zato se lahko zdaj stvari odvijajo. Najbolj pomembno je pa to, Maribor se do zdaj vedno izkazal kot odličen organizator velikih dohodkov. Zato je tudi mu bila zaupana organizacija in zato mu tudi mi zaupamo, da bo tokrat stvari izpeljal na najboljši možni način. Tako da, ko smo dobili prošnjo strani Maribora, da potrebuje dodatna sredstva, smo se temu ustrezno odzvali. Zato, ker res želimo pokazati, da je Maribor, kljub temu, da se včasih počuti drugače, v naših srcih. In da Republika Slovenija ne bo nikoli pozabila na Maribor in takrat, ko je Maribor v stiski in rabi pomoč, mu bomo vedno priskočili na pomoč. Včerajšnji dan je torej pokazal, da je vladi mar za to vrstne dogodke. Gospa Ritonija, resorni minister je zagotovil denar, ampak mene zanima, če je bilo treba veliko nerganja ali pa nekega pogajanja, da je do tega prišlo. Jaz bi se na tem mestu še enkrat zahvalila vladi Republike Slovenije in pa resornemu ministru, da so zagotovili ta dodatna sredstva za organizacijo Olimpijskega festivala Evropske mladine. Tako da so nam s tem tudi omogočili, bom rekla, zaključevanje tega zelo pomembnega dogodka za Slovenijo. Jaz seveda veliko je bilo potrebnega dela, jaz sem vesela, da so prisluhnili tem našim pozivom in zdaj smo organizacijski odbor tisti, ki lahko, bom rekla, bolj lahko dihamo in zaključujemo zadeve. Ja, in finančna konstrukcija je sedaj zaključena, končno zaokrožena. Tako. Kako daleč je atletska dvorana, gradi se, ne? Verjetno skrbno preverjate skoraj, da vsakodnevno, če časovnica drži, torej kdaj bo končana. Lahko vidimo, kako okvirno bo izgledala, to je sicer res okvirna projekcija, pa vendar. Ja, mi zelo intenzivno spremljamo izgradnjo te atletske dvorane. Vemo, da je časovnica zelo tesna.
Rok za izgradnjo je 15. julij, tako da mi smo prisotni na tedenskih koordinacijah, tako da v tem trenutku je zadeva v skladu za časovnico. Jaz verjamem, da bo zaključena do tega datuma, tako da ja, držimo pesti, da tako tudi bo. Hvala lepa. Zdaj, resorni minister zatrjuje, da je dogodek za njih prioriteten. V gospodarstvu, v javni upravi, nasploh v življenju pač prioritete si narediš in OFEM je ena, seveda na ministrstvu, ki pokriva tudi šport, ta moment je ena prioriteta. Saj mi tako zadeve vidimo, zato smo prišli s to rešitvijo, zadevo zaprli in stvar končana. In zdaj samo naj na nek način igre uspejo, naj naredimo dobro promocijo Slovenije, Maribora, Štajerske. Rezultati vem, da sami po sebi bojo prišli, in na koncu ne promoviramo to našo lepo Slovenijo po svetu. In to je moja naloga. Vse ostalo je manj pomembno. Glavno, da smo naredili tisto, kar je bila naša naloga. Ja, kamen od srca, če ne kar skala, se je po dodatni finančni injekciji odvalil sem, v prvi vrsti pa županu Saši Arsenoviču, saj je mestna občina Maribor v vlogi organizatorja. Poglejmo izjavo. Seveda, srečen dan, ki je pravzaprav rezultat dolgoletnega dela, skupnega dela, povezovanja tako nas v Mariboru, funkcionarjev v športu, mojih dragih sodelavcev, podžupana in vseh, ki se ukvarjajo športom na mestni občini, mestnih svetnikov, poslancev, olimpijskega komiteja, Evropskega olimpijskega komiteja in sedaj seveda tudi ministrstva, ki ga vodi gospod Matjaž Han in vesel sem tudi razumevanja predsednika vlade, dr. Goloba, ki je potem, ko smo videli, da so okoliščine drugačne, kot nam je bilo pri 3 leti obljubljeno, skočil za to, da bo pravzaprav Slovenija dobila eno veliko referenco, ne samo na športnem področju, ampak tudi na področju povezovanja, prostovoljstva, multiplikativni učinki bodo prav gotovo za celotno Slovenijo enormni. Gospa Štiberc, vi ste zadolženi za pot v Rim, a ne? Kako bo potekala? Kaj je namen? Vse me zanima o tem. Naslednji teden se podajamo na to pot. V bistvu ta dogodek je dogodek namenjen Mariboru. Tega dne bomo na slavnostni, torej slovesnosti, prevzeli plamen miru in ga potem ponesli v Maribor. Torej na tem dogodku seveda nas spremlja kar precejšna ekipa, tako župan, predstavniki, torej podžupana, potem tudi ekipa Olimpijskega komiteja Slovenije, nekaj sodelavcev, spremlja nas tudi ambasador OFEM, Filip Flisar. Njegova naloga bo, mu je zaupana, da dejansko ta plamen prevzame in ga potem varno pripelje v Maribor. Torej bo zanimivo, posebno. Zelo. Danes pravzaprav je olimpijska bakla še brez ognja, gospa Ajnihar, ampak potovanje bakle je vaša domena. Kdaj bo torej v bakli ogen tudi zagorel in kje vse potem ta ogen bo? Plamen miru bo zagorel 31.5. v Rimu, nato pride v Slovenijo oziroma v Maribor, ki bo 2. in 3. V mestni občini Maribor. Od 5. do 12. junija bomo obiskali 28 okoliških občin. Nato bomo v 4 dneh odšli v več kot 20 osnovnih šol. V zadnjem tednu pa bo bakla obiskala še partner in holding. Torej, veliko ljudi si bo lahko ogledalo? Tako je. Ne smem pa pozabiti tudi na vse deležnike, ki že sedaj sodelujejo z različnimi likovnimi izdelki ali čem drugim, recimo plesom na našo koreografijo. To so različna društva, domovi za starostnike, vrtci in pa seveda tudi nekatere šole že sedaj želijo se angažirati tudi na ta način. A je ta ogen nekaj posebnega, nekaj, kar mogoče obudi ta olimpijski duh v človeku?
To je, mislim, da nekaj zelo, zelo posebnega, ne samo za športnike, ampak pač za vse, ki bodo del tega dogodka. Kako se bo to mladim predstavilo? Ne? Tudi po osnovnih šolah boste. Verjetno bo to malce prilagojeno tistim najmlajšim tudi. Seveda. Na začetku pride tja Foxy, oziroma Foxy prinese, ki je naša maskota. Ki ga danes tudi vidimo, tule lepo visi na vaših pultih. Ne? Ja. Prinese baklo na šolo. Na to bomo vsi skupaj zaplesali na koreografijo na našo himno. Sledil pa bo v bistvu nekak časni oziroma simbolični krog na vsaki šoli. Odlično, očitno bo zelo zabavno. Dejstvo pa je, da se ne bo dogajalo samo v času tekmovanj na posameznih prizoriščih. Sicer pa naša ekipa je obiskala določena športna prizorišča. Predlagam, da si pogledamo prispevek. Obiskali smo nekatera prizorišča, ki bodo že čez manj kot 60 dni polna mladih nadobudnih športnikov. To mi je super, da je doma, sicer je fajn iti kam, ampak doma je tudi super, to nima vsak priložnosti, tako da bom še bolj motiviran, ker vem, da me bo veliko poznalo, ko bo gledali, tako da bo super. Tudi prizorišče skateparka je na tekmovanje več kot pripravljeno. Torej, število tekmovalcev in tekmovalk sem že omenil, skupno bo, mislim, da 38, 21 fantov in 17 deklic iz 21 držav. Zdaj pa koliko bo pa ljudi prišlo in to si ogledalo v živo, pa seveda si želimo, da bi jih bilo čim več. V Ljudskem vrtu bo potekala otvoritvena slovesnost, s tem pa bo stadion dobil prav posebno kuliso. Sama prireditev bo trajala malce manj kot uro in pol. Je en edinstven dogodek, katerega smo si zasnovali malo drugače. Zasnovali malo drugače zato, ker smo skozi naš koncept mladi za mlade dejansko spremenili redosled preteklih izved otvoritvene slovesnosti OFEM-ov na ta način, da smo si nekak dovolili premetati sistem, ki je po guidebooku Evropskega olimpijskega komiteja. Vsi pa že dodobra poznamo uradno himno letošnjega olimpijskega festivala, ki so jo tokrat zaplesali na glavnem trgu. Gospod Špes, kaj pomeni tale spremenjen redosled? Kakšen spektakel se obeta v Ljudskem vrtu? Pa če bo to eden največjih, če izuzamemo nogomet in razprodane tekme Lige prvakov? Ja, prizadevamo vsi, da bo to eno posebno doživetje, ne, mislim, to lahko obljubljamo, da bo res en edinstven dogodek. Če govorimo o največjem, odvisno o čem sodimo, pa tako sem rekel, bo pa edinstven dogodek in res ena posebna izkušnja, zgodovinska izkušnja, ki dvomim, da se bo v takem primeru ponovila. Redosled, pretekli OFEM in jaz mislim, tudi Evropski olimpijski komite imajo na pravila, katera se tudi mi držimo, ampak smo si dali en izziv in smo bili na tem področju tudi toliko pogumni, da smo zaprosili po eni spremembi. In sprememba je to, da ne gremo po redu sledu, bom rekel, primer govoro in potem na kulturni program, ampak smo si skupaj z celotno režijo, režiserjem, ta scenografijo in, bom rekel, potek same otvoritvene slovesnosti zasnovali drugače, da je povezana v eno celo celoto, ki ne temelji samo na govorih, kljub temu bodo seveda del tega, ampak bo tudi prikazani malo drugače. In, bom rekel, 85 minut edinstvenega dogodka z en čustvenim momentom od samega začetka pa do vrhunca na koncu. Torej, gradili boste do konca napetost? Gradili bomo napetost, prikazali bomo več kot 140 izvajalcev, kulturno-glasbenih izvajalcev, bom rekel, talentov, ki jih v naši Sloveniji premoremo. Celotna koncept preditve temelji, kot povedano že prispevko, mladi za mlade. Večinski del tudi izvajalcev je mlajših in, bom rekel, mlajših po 30 let. Zraven sodeluje Orkester Slovenske vojske, ki je mogoče edini, mogoče malinko starejši. Ki mladi pa gre, po srcu. Mladi po srcu in zelo dobro povezljivosti, bom rekel, z vsemi izvajalci. Program se zelo, zelo kvalitetno pripravlja in zelo premišljeno pripravlja pod taktirko režiserja in zelo širše ekipe. A pa je malce nervoza vseeno prisotne? To mora vedno biti. Če ni te nervoze in tega malo straho spoštovanja do dogodka, potem takim je lahko hitro vse samoumevno in gre narobe. Mi si prizadevamo, da ga izpeljamo res po želenem in potem čustveno na boju. Gospa Ritonija, nekaj ste želeli dodati, ja. Izvolite.
Zdaj, Olimpijski festival Evropske mladine se izvaja vsaki dve leti. Zdaj, mi kot organizatorji smo imeli to srečo v nesreči zaradi COVID-a, da smo imeli možnost videti tri izvedbe pred nami, ker so se bodo štirje OFEMI zgodili v enem letu. Tako da to je pomenilo, da smo se organizatorji med seboj zelo tesno povezali. Imeli smo možnost opazovanja, bom rekla, v zakulisju, kako pripravljajo tudi te največje dogodke, kot se tudi otvoritvena slovesnost. Tako da smo skupaj z ekipo, ki je tudi danes tukaj, večini si pogledali vsaj dve, nekateri od nas celo tri, otvoritvene slovesnosti, kjer smo opazovali odzive teh mladih, 14 do 18 let, kako so se odzivali na pripravljen program, kaj mi je bilo všeč, kaj mi ni bilo všeč, tako da smo tukaj želeli biti drugačni, bolj drzni, zelo drzni, tako da smo res veseli, da je Evropski olimpijski komite prisluhnil našim argumentom, da smo lahko zastavili to prireditev na način, da bodo mladi zagotovo uživali. Zdaj pa še bolj nestrpno čakamo to ritev, no, ko sta tako lepo jo orisala. Je pa dejstvo, ne, da v prispevku smo videli res delček tega, kar vse nas čaka, kar se tiče prizorišč, gospa Ritonija. V resnici bodo mladi tekmovali po celotnem Mariboru, če morda še enkrat spomnemo, kje vse? Ja, zdaj skupaj imamo 13 prizorišč za tekmovanja. Upam, da ne bom zdaj katerega pozabila, ampak če gremo najprej na levi breg k našim pisarnah. Pisarnam torej judo bo potekal v dvorani Lukna, v tenis v teniškem klubu Branik, potem pri Ljudskem vrtu bo štart cestne kolesarske dirke. Potem, če se premaknemo do centra košarka 3x3, bo potekala na trgu Leona Štuklja, plavanje v pristanu, potem košarka oziroma rokomet za fante v dvorani UŠC, rokomet za punce v dvorani Vrbanska. Čez zdravo gimnastika v dvorani Tabor, v prenovljeni dvorani. V letni dvorani bo potekala priprava na gimnastiko, seveda, ker moramo eno dvorano zagotoviti za pripravo na tekmovanje. Potem atletika na prenovljenem atletskem stadionu, rolkanje na našem prelepem skateparku. Potem pod Pohorjem pa imamo odbojko v Draž centru in pa gorsko kolesarstvo, štart pri Spenjači. Zdaj pa mislim, da sem vse naštela. Ja. Že to, ne, da ste toliko časa potrebovali, da naštejete priča o tem, da ja, gre za največji športni dogodek v Sloveniji, kar se tiče panog, ne, kar ugotavljamo vedno znova. Sam bi tu še povedala, da nismo se samo osredotočili na športna prizorišča, ampak glede na to, kar smo videli pri preteklih organizatorjih, smo nekako želeli ta utrip tega dogodka razširiti po celem mestu. Zato smo dodali še kar precej prizorišč, o katerih bo kasneje tudi Mitja več povedal. Skratka, naša želja je, da približamo ta dogodek vsem, tako da bodo imeli možnost obiskovalci hoditi na športna tekmovanja in se hkrati sproščati, zabavati na vseh ostalih naših prizoriščih, ki smo jih pripravili. Tako da bo celostna izkušnja na vrhuncu. Predlagam, da si tudi pogledamo kratek video o tem, kaj se pričakuje na letošnjem Olimpijskem festivalu Evropske mladine. Pa Ritonija, tele številke, ki smo jih videli, že to naprimer 100.000 obrokov so takšne, da dajo misliti, kakšen logističen zalogaj je celoten dogodek. Ja, to je res zelo, zelo velik in izjemno zahteven dogodek glede organizacije. Ta film, ki smo ga pokazali, je nastal v Banski Bistrici, tako da
Iz tega filma se jasno vidi, koliko ljudi dejansko tudi pride si pogledati ta športni dogodek. V Banski Bistrici smo lani sodelovali tudi kot prostovoljci, tako da smo imeli možnost videti, kako ta dogodek poteka tudi iz zakulisja. Tako da lahko rečemo, da dejansko celo mesto, cela regija živi s tem dogodkom, lahko pričakujemo zelo veliko število obiskovalcev, tako tujih kot domačih. Mi si tudi obetamo zelo veliko slovenskih navijačev, ker Slovenija ima ta privilegij, da kot gostiteljica lahko tekmuje v vseh skupinskih športih. Tako da bomo imeli tako fante kot punce pri odbojki, pri košarki 3x3 in pri rokometu. Tako da si seveda želimo veliko število slovenskih navijačev, ki bodo seveda podpirali svoje otroke, vrstnike, prijatelje. Skupaj bo pa kar 195 članska slovenska reprezentanca. Tako da vsi navijači že danes povabljeni na Olimpijski festival Evropske mladine, tudi kot gledalci in podporniki. Tega, da bo Maribor gostil največji športni dogodek, se zaveda tudi predsednik vlade Robert Golob. Drži, to je čez poletje, bo to eden največjih evropskih športnih dogodkov, ne samo slovenskih. Sem bojo prišli mladi športniki, ki v resnici šele prebijajo v vrh svetovne elite, ampak kljub temu zagotovo bojo med njimi tudi bodoči osvajalci medalj in na olimpijskih igrah prihodnje leto in podobno. Tako da jaz mislim, da je to odličen festival. Verjamem, da bo ogromno ne samo športa, tudi druženja in da bo ravno to, ta na novo tkanje prijateljskih vezi, mogoče tudi z Mariborom in z lokalnim okoljem, nekaj, kar bo v prihodnje mestu prineslo stvari, ki si jih danes niti ne predstavljamo. Vedno je tako, ko si nek mladi športnik na nekem kraju ustvari mogoče športno kariero, se tistega mesta rad spominja. In kasneje, ko je starejši, mogoče poslovnež, mogoče ugleden tudi politik, ima lepe spomine in lahko iz tega tudi mesto dobi nazaj nekaj, kar danes, kot rečeno, sploh še ne načrtuje. O OFEM-u povprašamo tudi ministra za gospodarstvo, turizem in šport kot največjem dogodku. Športni dogodek je največji, kamorkoli pridem, malo za šalo, vsi pravi, da je največji, ampak ja, olimpijski športi, olimpijski komite in tako naprej, to je zelo pomembna zadeva. Predvsem pa je pomembna iz naslova mladih. Mladi se na takšnih igrah spoznavajo, družijo, na nek način iščejo svoje priložnosti, pokažejo svoje talente in če lahko rečem, je to seveda največji športni dogodek v Sloveniji in vem, da smo Slovenci pripravljeni še za večje športne dogodke. Jan Sredenšek, če kje bo zaznati ta olimpijski duh v športni vasi, a ne? Kako bo leta organizirana? No, vi imate to v malem prstu, a ne? Res je. Športna vas bo namenjena samo akreditiranim osebam, se pravi, vstop bo mogoč samo z akreditacijo in vse aktivnosti, ki jih bomo pripravili za naše udeležence, bodo seveda brezplačne. Želimo si, da preživijo svoj prosti čas čim bolj pestro. Vidimo lahko tudi zemljevid aktivnosti, če nam ga lahko orišete, kje in kaj in zakaj bo, kako bo umeščeno, kaj, no? Seveda. Teh aktivnosti se bo dnevno odbilo med 10 in 15, se pravi, bolj se približujemo številki 15. Poskušal bom čim bolj kratko in jedrnato to vse predstaviti, saj je ogromno enih majhnih pikic in aktivnosti. Tukaj se pravi, vse so nekako strnjene k hodom, kjer bojo hodi v olimpijsko vas, se pravi, da bo vsak udeležence res videl lahko, kaj se vse dogaja in našel nekaj zase. Mogoče, če naštejem za začetek tiste najbolj zanimive oziroma pristne za Maribor, to je definitivno splavarjanje. Mladim športnikom in udeležencem bomo ponudili brezplačne vožnje z splavom. Naslednja zanimiva aktivnost je tudi kratki tečaj slovenščine, kateremu bomo dali tudi predih malo štajerščine, seveda. S Univerzitetno knjižnico Maribora pripravljamo tudi bralni kotiček, ker je zelo pomembna ta povezava med branjem in športom. Tudi v Sloveniji že poteka en zelo lep projekt Športajmo in berimo. Pripravili bomo tudi malo zabavnih aktivnosti, se pravi, lahko bojo igrali kakšen badminton z novimi prijatelji, kakšne frizbije. Pripravili, ker gre za poletje, bomo tudi kakšne mokre vodne aktivnosti, da bojo se lahko malo osvežili. Potem bodo tam tudi različne
bom rekel, stojnice, ki bojo zaveščale o različnih stvarih. Se pravi, ena stojnica bomo pripravili skupaj z medicinsko fakulteto, kjer bomo ozaveščali o Rett sindromu, ki ga predvsem trenerji in vsi premalo poznamo. Gre se za pretreniranost in malo motnje in motnje prehranjevanja, kar seveda vemo, da strmijo vsi k čim boljšim rezultatom, pozabljajo pa na regeneracijo in to, kar potrebuje naše telo. Stojnico bo imela tudi slovenska antidoping organizacija. Zelo pomembno za mlade športnike, da ne zapadajo na napačno pot. Potem bomo pripravili različne mednarodne večere, seveda med njimi bo tudi slovenski večer, kjer bo Akademska folklorna skupina Študent prikazala naše tradicionalne plese. Obiskovalci bodo lahko tudi poskusili kakšno slovensko dobroto. Nismo pozabili na plesni večer z našo maskoto Foxijem. Tam bodo tudi imeli fotografski kotiček oziroma fotobox, to, kar je potrebno na tako velikem tekmovanju, da se spomini ovekovečijo. Pristanejo na družbenih omrežjih, mora biti, a ne? Tako, ampak tukaj bodo dejansko dobili fotografijo, takoj ko se bojo slikali, tako da bojo lahko uporabili kot recimo razglednico ali pa kot en spomin. Pripravili bomo tudi eno gaming sobo, se pravi sobo z različnimi igralnimi konzolami, kjer se bodo lahko sprostili, ampak ta bo, bom rekel, malo manjša, sej ne želimo, da mladi preživijo toliko časa pred ekrani, ker verjamem, da vsi preživimo preveč časa pred temi zasloni, ali je to računalnik, ali telefon, ali pa karkoli drugega. Hvala lepa, zelo lepo ste to opisali. Gledalke in gledalci, sledi kratek premor, ostanite v naši družbi. Lepo pozdravljeni nazaj v Daji Vzhodna. Še vedno govorimo o Olimpijskem festivalu Evropske mladine. Gospa Ritonija, v dogodek vključujete tudi znane mariborske športnike ali pa nekdanje športnike. Ne? Veliko vidimo po družbenih omrežjih Filipa Flisarja. Konec koncev Filipa Flisarja pozna vsak Slovenec. A je cilj, da z njim spozna tudi OFEM vsak Slovenec? Tako, mi smo se odločili, da bomo vključili tudi znane mariborske športnike kot ambasadorje OFEM-a, tako da Filip Flisar je eden izmed dveh ambasadorjev, drugi je Rok Možič, perspektivn, mlad, odbojkar, tako da smo nekako želeli tudi preko njih približati ta dogodek. Veseli smo tudi, da bo Filip Flisar z nami potoval v Rim, kjer bo tudi kot ambasador prevzel ogen miru. Ja, kot smo lahko slišali. Gotovo tudi velika čas zanj. Gospa Einihar, kako pa kot nekdanja športnica, danes trenerka, doživljate vse to v času pred tekmovanjem? Ne? Danes ste članica organizacijskega dela OFEM-a in kaj menite, kaj to pomeni mladim športnikom? Sploh tistim, ki bodo lahko potem kot Slovenci tekmovali na domačih tleh? Sama sem zelo vesela in ponosna na to, da sem dobila priložnost, da lahko sodelujem v organizacijskem odboru. Verjamem pa, da bodo vsi mladostniki, ki bodo se udeležili oziroma bili del tega športnega dogodka, imeli izjemne občutke in se zelo dobro počutili tukaj. Verjetno to športnik ostane zavedno v spominu nek tak dogodek. No, tako je. Gospod Špes, treba pa bo poskrbeti za dobre spremljevalne dogodke, da si bodo Maribor zapomnili ne kot samo najboljše športno mesto, ampak tudi kot zabavno mesto, ne? Več son bo. Ja, mislim, da Maribor moramo ponuditi in želimo ponuditi to doživetje. Doživetje, ki ga imamo v mesto in tudi to, kaj smo rekel kot lokalni prebivalci, ki ponujemo tujcem, ki prihajajo. Ne samo tekmovati, ampak tudi spremljevalno osebje in seveda tudi drugi obiskovalci, ki prihajajo v naše mesto. Zato smo poskrbeli za več con, različno poimenovane. Imamo od Sport Presentation cone, kjer bomo predstavljali različne novodobne športe. In jaz mislim, da to bo na glavnem trgu zelo, zelo zanimivo prizorišče. Vse od samega začetka, od ponedeljka in do petka v popoldanskih urah, brezplačno za vse obiskovalce. Bo tudi ena cona, bom rekel, ki bo ponujala tako za tekmovalce izven tekmovalnega dela, za njihov prosti čas, kot tudi, bom rekel, vsake druge obiskovalca, ena cona druženja, medsebojnega druženja. Predstavili bomo različne, od tekbola do dviga od teži, disc golfa, foot golfa, zdaj rekel, kar nekaj judo predstavitev, kar nekaj zanimivih športov, ki bo lahko vsak poizkusil ali pa vse nekako
poistovetil z samim športom oziroma poinformiral o samim športu. Bo pa dejansko torej odprto za splošno javnost skozi? Popolnoma odprto prizorišče, zato je tudi umeščeno v sam center mesta, kjer je tudi največja frekvenca Amerika prehoda in s tem namenom, da se predstavi čim širši javnosti in seveda tudi vsem obiskovalcem res različne panoge, novodobne panoge športa. Gospa Štivec, kaj pa lahko povemo o dogodkih za VIP goste in druge visoke udeležence v času OFEMA? Tudi to je pomemben del. Vsekakor, ker pričakujemo zelo veliko število visokih gostov, predvsem predstavnikov evropskih olimpijskih komitejev, evropskih federacij, torej predsednike nacionalnih olimpijskih komitejev in generalne sekretarje in tudi druge goste, ki si bodo prišli pogledati tako športne dogodke, seveda pa je tudi za to skupino ljudi potrebno poskrbeti, da spoznajo mesto, da spoznajo regijo, da se tudi oni sprostijo oziroma, da se zabavajo, da jim predstavimo tudi naše mesto oziroma, da jih popeljemo na kakšno tradicionalno vožnjo se splavom po Dravi, da jih popeljemo na kakšen golf turnir, da spremljevalne goste popeljemo tudi na kakšno čokoladno delavnico, skratka, precej bo dogodkov, ki bodo namenjeni tem gostom. Seveda pa se bo zgodil tudi kakšen bolj, malce bolj formalen del, tudi kakšna seja, kakšnega izvršnega odbora, ki ga bomo tudi morali organizirati zanje. Skratka, prizadevamo si, da bomo za te goste dobro poskrbeli, da se bodo tukaj dobro počutili, stkali tudi kakšne poslovne vezi in se pa potem morda tudi sami vrnili kot turisti nazaj v Slovenijo. A je pri teh gostih še posebej težko iti v roko s tistim sproščenim in formalnim delom? Glede na dosedanje izkušnje in stike s temi gosti, moramo pač povedati, da večinoma so ti gosti tudi nekdanji športniki, sedaj tudi uspešni nekateri poslovneži, podjetniki, ki pa znajo na tudi na sproščen način vzpostaviti stik z nami in imajo tudi tak prijeten in prijazen odnos. Tako, da vas nikako ne skrbi in prav je tako. Zdaj, gospa Ritonija, gospa Štiberc je omenila, ne, da se pa morda potem kot turisti še vrnejo. Pa ne verjetno samo v Maribor, ampak celotno Slovenijo. Ne. Kakšen doprinos je celotni državi nek tak dogodek? Takrat bo v Maribor zagotovo v središču športne javnosti, mednarodne športne javnosti, tako kot sem že prej povedala, si nekako obetamo veliko število tujih obiskovalcev. Če se primerjamo recimo za Bansko Bistrico, ki je organizirala ta dogodek v mogoče malo manjšem mestu in ima približno centralno lego evropsko, tako kot Maribor, lahko računamo na vsaj 5000 tujih obiskovalcev. Tako da to je lepa številka, v tem času bo mesto Maribor in pa zagotovo tudi okoliške občine polno teh tujih gostov. Sicer pa računamo tudi na dnevne goste, ki se bodo lahko pripeljali v Maribor iz sosednjih držav. Kolegi iz Slovaške so lani našteli kar 150 tisoč obiskovalcev na športnih dogodkih v času OFEMA. Tako da to je pa v bistvu kar lepa številka. Kakšni bodo učinki oziroma doprinos za državo, smo vprašali tudi predsednika vlade. To je ena zelo pomembna preizkušnja za vse organizatorje v Sloveniji. Verjamem, da bo Maribor to zgledno opravil. Mogoče bo Slovenija v prihodnje oziroma že kandidira tudi za organizacijo olimpijskih iger, v tem primeru sicer zimskih. Jaz mislim, da je to lahko ena pomembna stopnica tudi v tem smislu. Je to afirmacija naših športnih funkcionarjev, tudi v olimpijskih komitejih, olimpijskih komitejev in podobno. In jaz mislim, da je to velika, velika zgodba za Slovenijo in je prav, da je tako. Zdaj, minister Han, dva meseca pred dogodkom govori same dobre stvari o festivalu, zato nas zanima, če ga bomo videli tudi med navijači v času festivala, gotovo bo na slavnosti otvoritvi. Zdaj, kar se tiče slovesnosti, je odvisno od vabila, kar se tiče pa navijaških zadev, pa nimam seveda s tem apsolutno. Tudi jaz, kar se tiče športnikov, ne pričakujem nič, zato ker športniki so že v vseh teh 30 letih nam toliko dali, da
in moramo mi nazaj vračati, seveda bomo pa držali pesti za dobre rezultate, ker si oni želijo, da bojo dobili okoli vrata medalje. Gospod Retonija, minister je verjetno lahko brez skrbi, bo povabljen na otvoritev. Absolutno, tako da vabile bomo pošiljali v naslednjem tednu, tako da si bodo lahko vsi tudi rezervirali čas za otvoritveno slovesnost in pa potem za vse dogodke. Bi pa sam tu še želela dopolniti to, kar je premier tudi povedal. Zelo pomembno je, da si pridobimo to znanje, mi kot organizacijski odbor, organizacija tako velikega športnega dogodka, kar je potem tudi referenca za Maribor, da lahko v prihodnje gosti še tako velike dogodke na najvišjem mednarodnem nivoju. Morda samo še navezava na to vprašanje in vabilo ministra, koga od visokih gostov vse se pričakuje? Zdaj pričakujemo, da se bo dogodka udeležila predsednica države, ki je tudi častna pokroviteljica našega dogodka. Potem zagotovo bomo povabili ministerski vrh, vlado, veleposlanike, druge pomembne goste, župane, tako da bo zelo, zelo pestro. Gotovo. Gospod Sredenček, morda samo še to, ne, prej ste lepo opisali šport na vas, pa vendar me zanima, kaj boste konkretno naredili in koliko vas bo tudi prostovoljcev v športni vasi, da bodo športniki potem v domovini vneto pripovedovali v Mariboru, kako dobro ste za njih poskrbeli. Seveda, brez prostovoljcev in pomoči ne gre, v sami športni vasi nam bo pomagalo pri teh vseh dejavnostih približno 30 prostovoljcev, s katerimi bomo imeli tudi razno razna izobraževanja in podali vse informacije in jih od teh aktivnosti tudi podučili. Se pravi, želimo si, da tudi tisti, ki nam bodo pomagali prostovoljno ali prostovoljno tam, da bodo sproščeni, da se bodo zabavali, da bodo dejansko uživali v športni vasi, ker to bodo tudi udeleženci začutili in bojo mogoče še prej pristopili k našim aktivnostmi. Gotovo. Gospod Špes, prej še nisva čisto končala. Eno cono ste mi opisali, pa vendar bodo tri v času dogodka. Morda še drugi dve. Planirano še imamo torej na Trgu Svobode kot fan cono, cono, kjer bo malo bolj poskrbljeno za glasbeno-kulturni program. Od samega ponedeljka do petka program bomo stopnjevali, dali zelo, bom rekel, različne vsebine, seveda za ciljno publiko mladih in mednarodne deležbe. Ne bomo pozabili seveda za lokalne obiskovalce, da bo zanimivo dejansko za vse, bo ena cona, ponovno brezplačna cona prostega dostopa, za eno prijetno druženje in da tudi predstavimo našem reko kvaliteto glasbe in kulture, ki jo imamo. Torej ne bo namenjeno samo udeležen, samo sem? Tako. Ta cona je namenjena vsem, je namenjena enemu sproščenemu druženju in eno doživetje tudi, bom rekel, v teh popoldanskih večernih urah za eno glasbeno doživetje in bolj sproščeno potem naslednje za tekmovanje. Je pa te coni tudi zadnji dan, torej kot soboto 29. pa planirana zaključna slovesnost, ta pa bo zaprtega tipa v skladu za pravili, ki imamo Evropske olimpijske komiteje. Ampak tudi, če bo športniki umestno zabavni prijeliti do 22. ure, mora biti v športni vasi, ne? Potem zaklenete, zaprete in... Tako je, nekako pravila, ki jih ima Evropski olimpijski komitej, so, da so med 22. in 6. uro zjutraj je tista tiha ura oziroma silent hours, so takrat, kjer naj se ne bi karkoli dogajalo, tako da imajo naši udeleženci dovolj časa za počitek in pripravo na naslednji dan. In gotovo bodo to upoštevali. Gospod Retonija, dejstvo je, da če kdaj se je zdaj pokazalo, kako deležniki v Mariboru se povezujete, ne? Šole, podjetja, različne skupine. Me zanima, kako se vključujejo v samo organizacijo in izvedbo OFEM-a. Ja, mi smo že takoj na začetku povabili k sodelovanju kar precej različnih deležnikov, teh je vedno več. Tako da odlično sodelujemo z Zavodom za turizem, potem z RRA Podravje, potem seveda z Univerzo v Mariboru, ki je tudi naš zelo, zelo pomemben partner, potem javni holding, ki se nas seveda tu podpira z svojimi podjetji, pokrajinski muzej, s katerim odlično sodelujemo, ki je tudi že pripravil eno razstavo na temo športa, potem različne organizacije, MKC, Narodni dom sodeluje z nami, tako kot smo že prej povedali, vse šole smo povabili k sodelovanju z baklo, vrtce obiskujemo, kjer se otroci učijo plesa, obiskali smo že domove za ostarele, sodelujemo tudi z drugimi društvi, imamo tudi en dogodek z migranti,
se pravi tudi Bakla bo obiskala te skupine. Na ravni države pa sodelujemo z različnimi ministrstvi, to je Ministrstvo za izobraževanje, Ministrstvo za gospodarstvo, turizem in šport, Ministrstvo za zunanje zadeve, ki nam sedaj tudi pomaga pri naši poti v Rim. Tako da nekako poskušamo vključevati različne deležnike in seveda smo tu še vedno odprti, tako da vsak, ki ima kakšno dobro idejo, ki vidi doprinos k temu, da bo Maribor še bolj živel, seveda smo veseli, če se pri nas oglasi, pa najdemo nek skupni jezik. Torej, odprti za predloge. Tako. Gospa Štiberc, tu danes imamo medaljo in pa tudi en poseben pladen. Ne? Tale je nastal tudi v sodelovanju z šolo. Kakšna je pravzaprav zgodba? Morda lahko kar medalje malce odstranite, pa pokažemo pladen. Ja. Torej, še dobro, da vas je toliko, evo, dovolj rok. Z Lesarsko šolo Maribor smo v bistvu sodelujemo pri tem pladnju, bom rekli, smo vzpostavili sodelovanje na ta način, da je Lesarska šola pristopila k izdelavi pladnja. Ta pladen, na katerem bodo v času podelitve, ko bo potekala torej, slovesnost podeljevanja kolan, bodo medalje, bodo maskote, ki se podeljujejo najboljšim medalistom. In Lesarska šola, tako srednja kot višja šola, bodo pripravili te pladnje, so iz lipovega lesa, ki ima tudi sam močno simboliko. Izdelujejo ga dijaki in študentje. Vsak pladen bo seveda nosil tudi ime študenta oziroma dijaka, ki ga je izdelal. Ti pladni seveda pa imajo še drug pomen, ostajajo tukaj v nadaljnjo uporabo ali nacionalnim panožnim zvezam, če bodo želeli na podoben način jih uporabiti, oziroma so takšne, da se lahko uporabljajo tudi na različne načine. Omenili smo pa tudi medalje. Medalje je izdelalo slovensko podjetje. Pri izdelavi teh elementov seveda moramo upoštevati natančna navodila usmeritve evropskih olimpijskih komitejev, tako da kaj je na sami medalji je točno predpisano, to je torej na eni strani mora biti logotip evropskih olimpijskih komitejev, na drugi strani pa v bistvu kot vidite je pa rezultat dela naše oblikovalke, torej iz Olimpijskega komiteja Slovenije, ki je naš logotip, ta Maribor, ki je v obliki srčka, nekako prenesla v medaljo. Medalje so čudovite, vsak, ki jih do zdaj videl, tudi športniki, je povedal, da so v bistvu, da še tako lepih medalj niso videli in da seveda naši športniki, ki bodo tekmovali, komaj čakajo tudi, da... Sploh na to, ki ste omeli v rokah, najlepši les, tako. Ne? Ja. Gospa Anihar, koliko pa bo vse skupaj podeljenih odličij? Trenutno kaže, da bomo podelili več kot 700 odličij. Kako pa bodo te podelitve potekale? Vse podelitve potekajo po smernicah Evropskega olimpijskega komiteja, bodo pa seveda prilagojene posameznemu športu, bodo se pa, pač podelitve bodo potekale na posameznih prizoriščih. Gotovo vsi upamo, da bo katera iz medalj prišla tudi v roke domačinov ali pa kar Maribor v mestu in vsem vam, ki ste dogodek pripravljali in verjamem, da tudi, boste tudi odlično izpeljali. Poglejmo še izjavo gospoda Saša Arsenoviča župana. Maribor pa bo še enkrat več zmagal kot tisti, ki zna povezovati. Ostalo bo veliko nove ali pa obnovljene športne infrastrukture in upam, da bo to dalo zagona našim mladim, pa tudi funkcionarjem, ki jih je vedno premalo, da bodo svoj čas posvetili športu, ki je, kot vedno znova povem, ni važno v športu zmagati. V športu se naučimo, da znamo po porazih vstati in s tem smo kot družba potem dosti bolj odporni, rezistentni in lahko lažje odreagiramo na vse izzive, ki smo jim pričali v zadnjih letih od COVID-a, draginske krize, energetske draginje in inflacije in vseh izzivov. Je fajn, če znaš ciljno razmišljati in iti naprej. Gospod Špes, lahko še malce več torej slišimo, mislim, da eno cono še moramo opisati in pa samo zaključno prireditev, ki ste omenili, da bo sicer na trgu, ampak to bo pa zaprto za javnost, ne?
Ja, torej imamo še relax cono, tako pa imenovano, za eno sproščanje in nismo pozabili na tudi naš, bom rekel, čudovit mestni park, ki ga imamo v samem urbanem središču, eno zelo lepo zeleno površino in tudi tukaj želimo ponuditi tako tekmovalcem, kot tudi vsem ostalim obiskovalcem različne vsebine, bom rekel, sproščanja. Od delavnic do glasbeno video vsebin, do rekel, zdravih napitkov, zdravega načina življenja in konc koncev en prostor zelene površine, kjer lahko pride malo se odpočiti, malo odmisliti na vsakodnevno tekmovalni tempo in doživeti naš čudovit mestni park, ki ga ima v našem mestu. Torej, takrat si želimo, da bi zelenice v mestnem parku bile polne tistih ljudi, ki si želijo malce relaksacije, tako kot se bo imenovalo. Zelenice in še vedno tudi na vseh utrjenih površinah, skladu tega, ki ga ohranjamo, naš mestni park, taja, ki ga imamo. Bo pa torej skozi celoten, ne bo nekaj samo na promenadi, ampak skozi cel park se bo nekaj dogajalo, ali kako, bodo točke? Park bo kot površina namenjena splošnemu, bom rekel, obisku in tudi sproščanju. Vsebine bo pa razdeljene, fokus bo na promenadnem delu, že zaradi sami utrjenih površin in možnost izved. Bo pa seveda tudi vse ostale površine tiste, ki bo omogočale različne vsebine. Konc koncev pa tudi sprehod okoli ribniku je lahko neko tisto sproščanje za tekmovalca, da se pripravi na naslednji dan. Mogoče kakšnega gostinca zamika na kup gostilne. Zanima me pa še zaključna slovesnost, ki pa bo zaprtega tipa, kje bo ta in kako bo izvedena? Ja, če je otvoritvena slovesnost na enem takem našem edinstvenem prostoru ljudskega vrta, bo zaključna slovesnost v centru mesta, ravno s tem, da na dveh različnih lokacijah pripravimo te vsebine. Zaključna slovesnost ima tudi en svoj čar, v bistvu se zaključuje festival, vse stopnjuje to neke emocije, je pa tisti čas, ki se lahko tekmovalci dosti bolj sproščajo in parada tekmovalcev, ki bo šla skozi naše mesto in se bo stavila na Trgu Svobode kot na tej zaključni slovesnosti, ki bo nekje pol ure bo samega, bom rekel, tega protokolarnega programa z tem čustvenimi momenti, vgašenimi ognjem spust, zastav, predstavitev novega, bom rekel, organizatorja. Potem pa pripravljamo zabavo za vse udeležence, tako tekmovalce, kot spremljevalnega osebja, konc koncev se pomembno za naše prostovoljce in za seveda vse, ki so festival in smo festival zabavo pripravili. Zabavo tudi s kakšnim koncertom, glasbeniki? Nismo pozabili na koncertni del, nismo pozabili na elektronski del. Jaz mislim, da imamo res za vse žanre pripravljeno in konc koncev glavno zato, da naredimo njim en čudovit zaključni večer. Gospod Ritonija, ko smo že pri glasbi, tudi himna ne, je že precej prepoznavna, kot smo že prej v prispevku lahko videli in sama koreografija. Kdo pa stoji za tem oziroma koliko časa ste se pripravljali, da konec koncev je zdaj prepoznavna, da vsak, ko sliši to, ve, da gre za OFEM v Mariboru? Mi smo želeli en tak, bom rekla, simpatičen poletni napev, ki gre v uho. Odločili smo se za malo reciklirano pesem. Seveda smo tudi preverili, kako je z avtorskimi pravicami. Tako da avtor te skladbe je, oziroma te pesmi je Kori, Tim Kores. Sicer pa je koreografijo pripravila plesna šola Vibe. Na spletu je tudi tutorial za vse, ki bi se želeli naučiti teh plesnih korakov. Jaz verjamem, da do OFEM-a se jih bomo veliko naučili, tudi jaz še mogoče malo vaje potrebujem, tako da verjamem, da bomo vsi znali to tudi zaplesati, vsaj na otvoritveni slovesnosti, ker bo to tudi del samega protokola. Ali pa na zaključni? Ali pa na zaključni. Bo pa to zagotovo pesem, ki jo bomo slišali velikokrat ves čas trajanja festivala in je naletela, bom rekla, na tak zelo pozitiven odziv strani mladih, strani tistih malo starejših pa tudi, ker se spominjajo tega refrena iz svojih mlajših let. A vi že znate zaplesati, ko ste danes tukaj? Gospa Ritonija priznala, da je še malo manjka, gospa, pa vi? Oh, smo se naučili. Ne? Da vas ne bomo potem preizkusili, gospod Špes. Ni moja disciplina plesanja, tako da sem bolj fokus drugim. Je pa zabavni del. Je pa zabavni del in tudi tega se naučiti. Pa vi? Ja, znam. Odlično, in gospod? Jaz bom pa potreboval še malo več vaj, ko našo direktorstvo, da se bom tudi naučil. Odlično. Gospa Ritonija, govorili smo že o tem povezovanju deležnikov. Verjetno je tudi med vsemi vami, ki ste del organizacijskega odbora OFEM-a, ogromno telefonskih klicev, pa ogromno dogovarjanja. V glavnem, si znamo sploh predstavljati neki laiki, ki nismo vpeti v to, kaj vse se dogaja, koliko morate zdaj vsi vi imeti v glavi?
Ja, res je, zelo, zelo veliko aktivnosti, je že kar nekaj časa, zdaj se to samo še stopnjuje, tako da res ekipa je čudovita, je motivirana, tako da res sem vesela, da delamo s takšnim zagonom najboljše za Maribor. Zdaj, če se mogoče kdaj oglasite v naših pisarnah, potem veste, da to od jutra do večera je kar precej živahno. V naši ekipi, to bi mogoče še želela povedati, imamo tudi precej tujcev, ki smo jih povabili k sodelovanju. To so v bistvu kolegi, ki so že sodelovali na OFEM-ih v preteklih dveh letih, tako da imamo kolege, kolegico iz Finske, pa kar nekaj kolegov iz Slovaške, iz Banske Bistrice. Imamo tudi trenutno dva mlajša sodelavca, ki sta iz Francije, tako da smo, bom rekla, tak prijeten mednarodni tim. Kar seveda pomeni, da nekaj delovnega časa poteka izključno v angleščini. A imate tudi kakšne sodelavce, prostovoljce mora biti iz mesta, kjer bo naslednji olimpijski festival Evropske mladine, tako kot ste vi bili del v Banski Bistrici? Ja, v bistvu so nas že obiskali naslednji organizatorji zimskih iger. Kar se pa tiče poletnih iger, je pa tako, da še je trenutno organizator v dogovarjanju. Jaz upam, da ga bodo čimprej tudi potrdili. Bomo veseli, ker vemo približno, v katero smer bo šla, bo šel OFEM. Tako da seveda mi se želimo tega prenosa znanja, ker se nam zdi, da je to nam zelo, zelo, zelo koristilo pri tem, kar smo videli pri preteklih organizatorjih, tako da smo seveda tukaj tudi pripravljeni pomagati. Mi smo tudi, bom rekla, Evropskemu olimpijskemu komiteju predlagali eno tako posebno shemo sodelovanja med organizatorji, ker seveda, ko se dogodek zaključi, se tudi razpusti organizacijski tim in je potem zelo težko naslednjim organizatorjem priti do določenih informacij, tako da na našo pobudo upam, da bodo to tudi ta model nekako vpeljali za vse naslednje organizatorje. Ja, gospa Lea, želeli ste nekaj dodati? Ja, tu bi se samo navezala na to sodelovanje, da smo tudi že mi prve takšne povezovalne oziroma so takšna sodelovanja vzpostavili. Eno izmed takšnih zelo pomembnih in močnih je sodelovanje z organizacijskim odborom Furlanije Julijske krajine, kjer so letos potekale v bistvu zimske, kjer je potekal zimski festival. In sicer od njih smo prevzeli, oni so nam dejansko predali glasbo, ki so jo uporabljali na slovesnosti, ko so podeljevali kolajne. Za to sodelovanje smo jim seveda zelo hvaležni in tukaj vidimo v bistvu, na ta, kako se lahko te vezi in kako pomembno je takšno sodelovanje lahko, ne, za naslednjega. Še kaj šport povezuje, a ne? Gospod Sredenšek, v športni vasi bo tudi kuhinja, če se ne motim, a ne? Torej bo tudi neke svoje vrsten zalogajo vse skupaj, ta catering. Ja, vsi udeleženci OFEM-a bodo imeli tam tudi kosilo in večerjo, se pravi, zajtrk bodo imeli lahko tudi na njihovih lokacijah, tam, kjer bodo bivali. Poleg seveda te velike kuhinje, kjer se bo dnevno skuhalo krepko čez 10 tisoč obrokov, bo tudi v tej olimpijski športni vasi akreditacijski center, center za odnose z nacionalnimi olimpijski komiteji, medicinska pomoč, bo tudi tam taka športna točka za rezultate in vse sisteme tekmovanja in pa tudi informacije o samih prevozih bodo lahko naši udeleženci tam poiskali in tudi dobili. Tako da bo veliko aktivnosti tam. Ja, odlično. Vse informacije bodo tam dobili. In za konec, morda še gospa Ritonija, samo vprašanje za vas, če bo zaradi dogodka tudi kakšna posebnost za Mariborčane, ali lahko pričakujejo kakšne zaprte ceste, parkirišča, spremembe pri javnem prevozu, torej karkoli, kar bi morda vplivalo na njihov vsak dan. Ja, zagotovo bodo nekatere prizorišča ograjena, predvsem kar se tiče te športne vasi, tam moramo slediti strogim protokolom, ki so določeni strani Evropskega olimpijskega komiteja, tako da tam bo eno zaprto območje, tam bo tudi glavno vozlišče, transportno, se pravi vsi avtobusi, ki bodo prevažali izključno športnike,
in pa akreditirano osebje med različnimi prizorišči in pa med samimi namestitvami se bodo vračali oziroma glavni hub bo pri športni vasi. Potem delno bodo seveda tudi zapore okrog ljudskega vrta, ker bo tukaj potekala tudi cestna dirka. Sicer pa jaz mislim, da bomo morali takrat vse Mariborčani malce bolj na kolo ali pa peš. Avtomobilo bo tudi precej od tistih, ki bodo prišli v mesto iz tujine, tako da ja, mesto bo vživelo, tako da to pa je tudi se mi zdi zelo pomembno. Najlepša hvala in najlepša hvala vsem gostom, ki ste bili danes v moji družbi in da ste podali zelo obširne in zanimive odgovore. Hvala lepa. Hvala. Hvala. Gledalke in gledalci, vam pa hvala za ogled. Ostanite na BKTV še naprej. Želim vam prijeten večer in nasvidenje.